Lep pozdrav vsem, pozdravljeni, veseli, da ste se ponovno pridružili. Danes nas je spet ogromno in še več nas bo se prijavilo, zato ker smo mail kot opomnik poslali mečken kas pozno, zato ker smo imeli tehnične težave. Tako da jaz verjamem, da se nas bo do konca meditacije pridružili še veliko, ampak že vse nas je 126, kar je ful lepa številka. Tako da jaz sem ful vesel, da ste vsi tu, da ste se pridružili in da bomo danes skupaj odmeditirali meditacijo ljubezni, kjer bomo pošiljali ljubezen, prijateljstvo, veselje, rado, skratka pozitivno vibracijo, ki si jo vsi želimo. In rad bi vas še enkrat opomnil, da vse, kar se dogaja okoli nas, je naša kreacija, je naš konstrukt in mi se lahko odločimo, v kakšen konstruktu bomo živeli, ali v kakšni vibraciji, ali vibraciji strahu, ali vibraciji kontrole. Halo, me slišite? Dajte mi napisati, če me slišite. Zato, ker eni piše, slišite. Ok, slišite. Tisti, ki me ne slišite, je verjetno problem na vaši strani, tako da dejte malo preveriti nastavitve. Drugače imate pa na levi strani od spodi pri tem mikrofončku tako puščico, pa si izberete, katere zvočnike. Skratka, jaz sem idejo za to meditacijo dobil en dober teden nazaj. Na prvi meditaciji se nas je zbral 150. Zdaj imamo vse skupaj že 500 prijavljenih. Tako da nas bo vedno več. Imamo tudi nekatere, ki so nam zdaj pač pomagajo tudi pri soorganizaciji, pri promociji, naši podporniki. Povezali smo se tudi z raznoraznimi, bom rekel, znanimi Slovenci ali pa tisti, ki poznajo, kako lahko takšne skupinske meditacije doprinesejo k izboljšanju vibracije, to se pravi skupne vibracije, ne samo slovenskega prostora, ampak tudi človeštva ali pa sveta na splošno. Ker vse je ena velika vibracija in mi kreiramo to vibracijo, mi so kreiramo to vibracijo. In tudi, če greste kdaj v kako okolje, kjer ni najbolj prijetna energija, to takoj začutite. In vas ta vibracija lahko potegne vase na nek način. Ne? In isto, če grete med vesele, ali pa recimo, če je kdo zelo veliko meditira in je zelo umirjen, in grete vi, pridete v bližino takega človeka in se počutite pač zelo, zelo umirjeno, ker oblije vas ta mir, ta toplina, ta blaženost, bi lahko rekli, ne. In več kot nas bo pošiljalo tako vibracijo, več kot nas bo v taki vibraciji, sploh takole, ko meditiramo skupinsko, ko je ta elektromagnetno polje še toliko bolj ojačano, se bo ta vibracija širila. Ne? In tako kot sem že zadnjič rekel, po tej raziskavi Maharishi efekt naj bi bilo dovolj, to se pravi, kvadratni koren od 1% populacije naj bi bil dovolj za to, da se začnejo koleščki spremembe vibracije premikati in da se začne dogajati pozitivna sprememba. Naprimer, za Slovenijo je to nekje 144 ljudi, zato ker 20 tisoč ljudi je 1% koren od 20 tisoč je pa 144. Zato, ker z vsakim novim človekom, ki pride in doda svojo energijo v to energijsko polje, nastaja eksponentna rast. Zato je 144 relativno mala številka, ampak če vsak, ker naš um je izjemno močen in če ga skupi usmerimo en skupni cilj in pošiljamo eno skupno vibracijo, vsak od nas doda eksponentni efekt pri moči tega elektromagnetnega polja, ki se ustvarja. Ne. Zato so tudi te, to se pravi raziskave, te meditacije, ko so delali, so to tudi pokazali. Ne. Takrat, ko se je meditiralo skupinsko, recimo v različnih mestih po Ameriki, je takrat nivo kriminala padel tudi za 20%, 25%. Ne.
Tako da sem pa zelo vesel, da je z nami danes tudi Brigita Langerholc, ki jo verjetno poznate. Brigita Langerholc je slovenska olimpika. Ona je bila četrta na olimpijskih igrah v teku na 800 metrov. Zelo uspešna športnica in jaz sem poslal mail razno raznim ljudem, ki jih pač poznam, ki bi nas podprli in ona je bila prva, ki se je odzvala in je tudi povabila svoje podpornike, ki sledijo na to meditacijo in danes je tudi z nami. In sem mi prej rekel, če bi lahko tudi ona mogoče kako besedo spodbudno vam povedala, da bom še ona malo mogoče kaj fajnega pove, no. Takole. Brigita, se lahko... Živjo, Nelci in vsi ostali. Ja, jaz sem zelo vesela, da sem tu v prvi slovenski skupinski meditaciji, ne morem verjeti. Po tujini sem že nič kolikokrat bila udeležena, ampak takole pa še ne v Sloveniji. Res sem ful vesela. Številka je prebila mojo mejo. Ja, bravo, res organizaciji. Ja, definitivno pozitivni efekti meditacije. Eni že veste, eni mi je mogoče to novo. Ravno eno od režiserjev, sem mogoče nec boš ti vedel, ne, ker sem se učila pr dr. Andreju Rusu, transcendentalne meditacije, ne, pred nekaj 7 leti, pa sem pozabila, David Lynch, meni se zdi, ja, režiser ameriški, je ustanovil svoje mesto, kjer večina hollywoodskih igralcev, mislim večina, tisti, ki meditirajo redno, gre na detox neke vrste za 2-3 mesece, ponavad, ki nimajo sezone filmov, ne. In tisto mesto je zanimivo, ne, jaz sem pred leti govorila z enim kolegom, ki je šel tja za eno leto študirati, ne, je rekel, v Amerik, pa sama sem živela tudi tam par let, ne, je to eno redkih mest ali pa mogoče edino, kjer pustiš odklenjena vrata, kolo tu, če ti vzamejo, ti napišajo na ograjo liste, kje ga boš dobil, ljudje so ful prijazni, kriminala nič, se to ne moreš verjeti in ba je že ljudje rečejo, ko pridejo v mesto, kakšne vibracije so v tem mestu, ne. Jaz ne bi verjela, če mi ta kolega ne povedal, ne, v živo. Prej so bile pač študije govorice, ne, ampak noro, res, kako je to masiven efekt in sem res tako vesela, da toliko se nas prebuja, no, masovno, tudi v Sloveniji, hvala Bogu. Ja, to je res super, ne, in, a veš, mislim, jaz pa ti ne moramo kaj veliko narediti, ne, če se nas pa skupaj zbere, zdaj nas je 147, a veš, edin skupaj lahko to naredimo, ne, edin skupaj lahko ustvarimo ta nov svet, to novo vibracijo, ker vse je samo en velik konstrukt in si ga lahko ustvarimo, kakor si ga hočemo, ne, in več, ko nas bo skupaj stopil, pa, a veš, v bistvu samo pošiljali to vibracijo, ker smo v sebi izjemno, izjemno močni, je to lahko res ogromen efekt, ne. Recimo, kaj pa za tebe meditacija naredila, no, tako v tvojem osebnem življenju, pa recimo tudi pa športu, mogoče? Meni je v bistvu najbolj pomagal pri umiritvi moje anksioznosti iz vrhunskega športa prehod v normalno življenje, mislim normalno življenje, kar je res totalen reset. Vmes sem doživela seveda depresijo in potem iz tega me je ena od mojih gradnikov rešila meditacija. No. Tako da to je en temelj zadnjih 7 let, ki letos ga res še bolj redno uporabljam, no, na poleg vizualizacij, ki jih učim. Tako da je res, jaz brez tega, jaz vedno rečem, če grem na samotni otok, samo pustim iz znanja meditacije in vse bo mogoče, res. Tudi ba je biokemično okolje, se ti zboljša, veliko hormonov sreče, imaš, mislim, tako na dolgi rok govorim, ne, kaj se ti začne dogajati pri rednih meditacijah, poveže stvari skupaj, ki jih prej nisi videl, res obe možganske policije ti začne ta res sinhrono delovati. Tako da jaz sem zelo vesela, no, ampak sem rabila 11 let do tega trenutka, sem se potem končno naučila. No. Prvo so me učili ena mehna skupina menihov v Pekingu na eni tekmi, ampak sem bila zelo hiperaktivna in nisem bila pripravljena, tako da pol sem pa bila po 11 letih, ki je prišla življenjska izkušnja, to je bilo to. Ja, jaz se tudi spomnim iz najinega pogovora, ko smo se pogovarjala po telefonu, si ti rekla, to mi je tako ostalo, ne, si ti rekla, ena izmed najpomembnejših stvari je, da greš vsak dan vase. Ja. Ne, da vsak dan malo zameditiraš s kakršnokoli tehniko že, da se nekako poveže s tem seboj in ne?
Da se odklopiš iz te iluzije, ne? Da res se povežeš s tem, kar si dejansko. Ne? Ja, izklopiš ta zunanjost, ki je kakršno pač vsak posameznik dojema. Jaz rečem, nekateri so trenutno v nekem mehurčku, kjer normalno kariraš dalje, kada zunaj ni nič se zgodil drugače. Ne? Nekateri so pa res v močnem strahu, anksioznosti itd. Ne? In tukaj, ne glede v katerem mehurčku si, je meditacija, ki ti bo vedno pomagala. Ne? Sem res vedno. To je k otok, kjer se napolniš, dobiš energijo, se umiriš, strahove zbrišeš dobesedno, no. To je to. Ja. Fenomenalno. Ok. Tako da, nič, hvala ti, Brigita, ker si nas podprla, no, ker si tukaj z nami. Pa hvala tudi vsem ostalim, ki ste delili kakšne vaše skupine, ki ste komu povedali, ki ste koga povabili. Veliko je bilo šerov na Facebooku, sem jaz opazil. Tako da ful, v bistvu ful dobro, no? Ful dobro, da se povezujemo, no? To je ful, ful dobro. In pač edini namen, ki ga imam jaz tu, je enostavno povezati ljudi in da se povežemo te energije, no? Da ustvarimo neki, kar je več od vseh nas, no? Kar nas vse presega in to je enostavno, da se povežemo med seboj kot posamezniki, kot celice v telesu in začnemo delovati res skupno, ne? In ustvarjamo svet, ki si ga želimo. Ker nihče si ne želi sveta, ki, v katerem živimo, ne? Ampak želimo si pa vsi nekaj drugačnega, ampak kot posameznik imaš res majhno moč, če se pa združiš. In takole sploh v tej meditaciji, ko gremo v to teta stanje, ki je še tok močnejša, ker se povežemo z etrom ali s čimerkoli že in pošiljamo to vibracijo, je ta zadeva še tok močnejša. Ja, in zadnjič sem jaz omenil laser, ne? Vsaka misel je laser, ki ga lahko usmerimo, če pa skupaj usmerjamo, ne vem, 150 laserjev, je pa ta laser en super laser in ima eno izjemno moč in lahko prebije karkoli. Ne? In če te laserje združimo, če tako, ko bomo zdaj v meditaciji nek skupni namen dali, je to neverjetno. Tudi zadnjič ste pisali, kak močne energije so bile in to je bilo res, mislim, ful dober, mislim, sem bil zelo vesel, no, da ste tako čutili in tudi sam sem tako čutil in to je to, to vsi skupaj ustvarjamo, no, to ne more noben posamezno izmed nas narediti, lahko pa skupaj naredimo, ne. In pač jaz sem tukaj kot nek medijator, ki vas vse povežem, jaz sam neke moči nimam, ampak jo imamo pa vsi skupaj, ne, to se mi zdi je tisto glavno sporočilo, no. Pa tudi upam, da se nam bojo pridružili še drugi, ambasadori, soorganizatori, kakorkoli, no, podporniki, tako kot Brigita, jaz se še pogovarjam z nekaterimi in ja, in dajmo stvariti nekaj boljšega, nekaj drugačnega, ne. Pa se malo podružiti, pa resno, mislim, res nam je lahko lepo, ne, res nam je lahko lepo, ne rabimo vseh teh dram in tega, ne, ful nam je lahko lepo. Če si le namenimo kako prijazno besedo in tako, pač to je res, ful nam je lahko lepo in bolj kot bomo v tej energiji, bolj bomo to si začeli ustvarjati v našem življenju in čez čas se bojo stvari kar spremenile. Tako da, to je to. Evo, super. Sem da vidim, če sem jaz hotel še kaj povedati. Ja, dejansko vsi smo povezani v kolektivno zavest, vsi smo del ene celote, kot so celice v telesu povezane v telo in funkcionirajo kot eno, med seboj sodelujejo, tako kot smo mi med sabo kot delčki ene zavesti, ki smo med seboj povezani in bolj kot bomo mi pošiljali to energijo v svet ali pa v Slovenijo, bolj bo tudi nam lepo, ne? Ker tudi mi smo del ene te celote in enostavno tako je in temu ne moramo obežati, ne. Tako da, ok, zdaj cilji meditacije, prva faza je, da se ne zbere 144 ljudi, kar smo že dosegli in zadnjič in zdaj. Naslednji cilj je pa še številko 2740, ne, kar je na populacijo celotne Evrope dovolj, da se začne, to se pravi, spreminjati vibracija, ne, ker ko nas bo pa 2740 skupaj mediterali, to bo pa res ena močna zadeva. No. Tako da proti temu zdaj gremo. No. Tako da vas v bistvu še enkrat prosim za pomoč, da kaj podelite, komu pošljete in tako naprej. In skupinska meditacija ustvarja to močno elektromagnetno polje.
Tako da, ja, to je to. Zdaj pa dost govorjenja, zdaj pa najboljš, da gremo v meditacijo. Jaz imam tudi eno glasbo pripravljeno, ki jo bom spustil odzadje, en tak klavir, pa mi boste sam povedali, če se bo mene v redu slišali skupaj z glasbo, ali bo kaj prenaglas, ali bo kaj na preputih, pa bomo to danes testirali. No? Jaz sem, prej smo z Nadjo že testirali. Da. V bistvu ena izmed soorganizator, ki je tudi moja partnerka Nadja, tamle jo vidite odzadi na sliki, ko smo skupaj. To je predzaročna slika. Predzaročna. In ona je tudi ena izmed organizatorjev. Ona ima zdaj ob ponedeljkih ob 8, ima tudi ona ene svoje zume, tako da je do zdaj še ni bilo gor, ampak je pa z nami v energiji, je pa z nami. Tako da bo pa se pojavila, mislim, da naslednji, če ne, pol čez dvakrat se bo pojavila. Tako da bote tudi moja drago spoznala, ki je pa tudi super, super oseba. Ok. Meditacija bo vodena načeloma, vi sam sledite na vodilo, mi čisto enostavno, tako da umirite se, naredite si, da je tišina, lepo se usedite in bomo počasi začeli. Zdaj bomo žgal glasbo. Se v redu sliši glasbo, pa mene zraven? Je v redu? Kombinacija, se me sliši v redu, se sliši glasbo v redu, je kdo pretih, je kdo je do preglasen? Aha, glasbo ne slišite, ok. Pa bi mogli. Share. Glasbe se ne sliši. Aha, zdaj pa, ok. Se me v redu sliši mene? Skupaj z glasbo, je, ok, ni glasba prenaglas, nisem jaz prenaglas, preglasna glasba, malo glasna, ok, dajmo malo povedi potih, takole, evo, glasba mogoče malo preglasna, ok, super, zdaj pa upam, da je glasba v zadju, ok, pa da bo v redu. Dajmo se najprej lepo namestiti, pa si vzamemo dve minutke in se samo in samo zapremo oči in se samo mirimo. Naredimo par globokih vdihov lahko. Lahko mečken zadržimo dih za par sekund in sprostimo. Zdaj se vsi med seboj povežemo. Samo energijsko se objamemo en drugega.
vseh 156 nas je trenutno, povežemo v en tak energijski krog. Se postavimo v krog in se primemo za roke. Tak velik krog. Kot ena velika celica. To naredimo tako, da enostavno damo na menice, povežemo. Zdaj si lahko predstavljate, kakšen je občutek, ko vas prijatelj objame, ko vas sin ali pa hčerka objame, ko vam je en naključen človek, naredi eno prijazno stvar, vas spusti v vrsti, ali pa ko vi nekoga spustite v vrsti, čist brez razloga, samo zato, ker lahko. Predstavljite si, kako začutite ta božanski občutek, ko pomagate neznancu, brez razloga. Kako občutek topline vas preplavi, povezanosti, pretoka energije, ljubezni. To povezanost. Ampak ko ste v stiski, pa vam nekdo pomaga, prijatelj vas pokliče in se pogovori z vami. In vam pove, da bo vse ok. Ker naenkrat ne noste več takega bremena, ki ste ga nosili, breme pa manjše. Prijetno občutek je to, da je nekdo s teboj, da nisi sam, da si povezan, da teče energija. Tudi če so to ne popolni neznanci, kar v bistvu ironično mi tukaj smo, popolni tujci, dobro, nekateri se poznamo, ampak načeloma smo se tukaj zbrali. Ne? Ker eni tujci med sabo smo se zbrali, da nek višji namen. Ker čutimo, da to Slovenija potrebuje, da to ta svet potrebuje. Da se povežemo v ljubezni. Da se povežemo, da ustvarimo nov svet, kjer bo vladala ljubezen med vsemi nami, kjer ne bo več ega, ampak bomo delovali skupaj kot en organizem, tako kot naše telo deluje kot organizem, milijarde celic. K temu gremo vsi skupaj. Danes to ustvarjamo. Vsaka misel je svoja kreacija. Vsaka misel ima svojo moč. In vse, kar si zamislite, je kreacija, vendar na subtilnem nivoju. In bolj kot to misel mislimo, bolj se zgošča in bolj postaja resnična tudi v fizičnem svetu, na fizičnem nivoju. Bolj kot se bomo povezovali tudi v tej meditaciji vsak teden, bolj bomo to ustvarjali v fizični realnosti, v naših življenjih in življenjih ljudi okoli nas, ki bojo začutili ta naš namen, ki ga imamo, iskren namen. Se povežemo med seboj, popolni neznanci, zato da pomagamo drugim. Brez posebnega motiva, ampak samo zato, ker lahko. In ko pomagamo drugim, pomagamo sebi. Ker vse smo mi. Smo del ene zavesti, ki je razdeljena na več ljudi, na
na živali, rastline. Ampak vse je en organizem. In ko gledaš tujca, gleda sebe. Zdaj pojmo s tem občutkom ljubezni na ta naš travnik, na katerem smo bili prejšnji teden, kjer je zelena trava, narava, mati narava nas božja, sonček sije. In tam nas je 160, ki se nas prime za roke in se nas poveže v en ogromen krog. Na sredino tega kroga ustrelimo ta naš laser iz naših prsi, iz naših src, ga ustrelimo na sredino kroga in v sredino kroga, v sredini kroga naredimo energijsko kroglo. To energijsko kroglo pošljemo ljubezen, pošljemo prijateljstvo, pošljemo povezanost, pošljemo veselje, igrivost, radost, mir. Čutimo vse to, pošljemo to energijsko kroglo. Sredini našega kroga. In bolj kot smo povezani v naš krog, bolj kot čutimo, pošiljamo to ljubezen. Bolj ta energijska krogla raste, eksponentno raste. In bolj kot pošiljamo, bolj dobivamo pomoč iz nekih drugih sfer. Zdaj vzamemo to kroglo in jo pošljemo po celi Sloveniji. In še kar naprej pošiljamo ljubezen, prijateljstvo, veselje, radost, igrivost. Vsem našim prijateljem, znancem, partnerje, našim družinskim članom, vsem pošljemo ljubezen. Vsem neznancem, vsem v celotni Sloveniji. Skupaj s to kroglo, ki se širi in pošilja ljubezen. Pošilja to vibracijo, to energijo. Vsi srečni in veseli. Naj se nam vsi pridružijo v tem občutku ljubezni, v tem kreiranju dobrote, prijateljstva, povezanosti. Ne samo, da pošljemo vsem Slovencem ljubezni, pošljemo ljubezen tudi samim v sebi. In prejmemo ljubezen tudi od vseh ostalih ljudi, živali, matere, narave,
sonca. Prejmimo jo. Bolj kot pa jo bomo mi prejeli, bolj bomo ostali pomagali, da prejmejo našo ljubezen, ki jo pošiljamo. Vsak zase še kar pošiljate ljubezen, na kogarkoli se spomnite, na kakršenkoli način. Pošiljamo ljubezen, prijateljstvo, veselje, da so vsi srečni, da so vsi zadovoljni, da si vsi pomagajo med seboj. Da ko jaz nimam, in ti daš, ko ti nimaš, ti jaz dam. Sodelujemo skupaj v enem ogromnem organizmu, ki kreira več za vse. Ker ni važno, kdo ima več. Važno je, da imamo skupaj več. Pošljemo ljubezen tudi vsem izven Slovenije, celotni Evropi. Celotni zemlji. Vsem ljudem sveta. Ne bodo vsi zdravi, ne bodo vsi srečni. Radostni, veseli. Ko bodo oni, bomo tudi mi. Tudi mi čutili to energijo in prejemali. Pošljemo ljubezen tudi materi zemlji in soncu, ki je duhovno energijsko bitje, ki nam vedno daje ljubezen. Ne glede na to. Smo pridni ali pa poredni, vedno naposijal na nas. Ker ve, da ko daje, dobiva. In ko dobiva, tudi daje. Zdaj si predstavljate, na tem travniku se še vedno držimo za roke, pošiljamo to ljubezen. Na ta travnik prihaja ljudje iz vseh strani, ki si želijo delček te energije, ki smo mi ustvarili, si želijo biti del tega. Iz vseh strani prihaja ta ogromen travnik, postaja vedno bolj poln. Več ljudi je. Ne samo ljudi, tam pride tudi živali, se nam pridružijo. Naša ogromna družina, družina življenja, družina zavesti, vsi med seboj, kde iz cele Slovenije, iz celega sveta, se povežemo eno ogromno kroglo. Grom krok, ki naredimo okoli celotne zemlje. Ker vsi želijo biti del tega. Vsi želijo biti del te energije. Ljubezni.
skupaj lahko ustvarimo nebesa na zemlji. To vibracijo, enotnosti, povezanosti. Ker edina stvar, ki jo ne rabimo, je to ljubezen. Če bomo vsi stremeli k temu, potem se bo vse ostale stvari prišle na svoje mesto. Se še zahvalimo en drugemu za doprinos, vsakemu posebej, ki je prišel na to meditacijo, vsakemu posebej, ki je pošiljal to ljubezen. Zahvalimo se zemlji, vsem ljudem tega planeta, vsem Sloveniji, da se nekaj še nekoli način trudijo za dobro, za ljubezen, za prijateljstvo. Zato, da ohranimo to vibracijo, da naredimo matrico, kakršno si sami želimo. Pošljamo to hvaležnost. Se rad zahvalil vam, ki ste bili danes tukaj, ste meditirali z mano, ki smo meditirali skupaj. Lahko se počasi malo premaknemo, malo prebudimo. Počasi odpremo oči. Zadeva je bila izjemno močna, zato ker meni se še zdaj vse premika levo pa desno. In izjemno močna izkušnja. Neverjetno. Fenomenalno, res smo. Tole smo pa naredili danes. Wow, neverjetno. Danes smo pa res nekaj pognali, ker tole je bilo pa izjemno močno, tako da res hvala vsem. Hvala vsem, da ste se danes udeležili tele meditacije. Tako da, to je to. Naredili smo našo tedensko nalogo. Vidimo se naslednjič isto ob 8. Vam še so opomnik poslal. Danes bi nas bilo še veliko več, če bi opomnik prav čas poslal, ampak nič bat. Zadnjič nas je bilo prijavljenih 300, danes nas je prijavljenih 600, tako da naslednjič nas bo prijavljenih tam okoli 1000. Zdaj pa upajmo in podpiramo in tudi vas prosim za energijski doprinos, da nas bo čim več prišlo, da pridemo do tega našega rekorda 2700, do naslednjega cilja. Vztrajno gremo proti tem. Vas pa tudi prosim za energijski doprinos, da malo pošerate dogodek, koga povabite. Zato, da se nas čim več zbere. To je to. Še kaj? Nič, to je to. Tako da najlepša vam hvala, da ste prišli v takem številu. Kdor meditira, lahko na isti način pošle tudi to ljubezen, ne vem, ali zjutri, ali zvečer, ali kakorkoli, lahko naredite tako meditacijo. Jaz jo naredim vsako jutro.
Da, mi tudi ne rata, ampak se trudim, da vsako jutro in naredim tudi nekaj takega podobnega. In je v bistvu, ne samo, da jo pošljete, tudi vi, tudi vas spravi v to lepo stanje. Ne? In to je pač to, ne? To je to. To je to, vibracijo, za vibracijo skrbimo in se dogaja in se pozna, tako da, če smo pa takole v skupini, pa še toliko boljš. Tako da, najlepša vam hvala in se vidimo naslednjič, naslednji podelek ob 8. Lepo bodte. Čau.